Spoznajte malega zmajčka Tabalugo. Ne znam dobro leteti. Ne znam bruhati ognja. Jaz nikoli ne bom pravi zmaj. Ali si kaj videl? Ja, marsikaj. Samo ognja ne. Ko te je mama zaupala meni v skrb, je rekla, da znaš nekaj... nekaj posebnega. Zagotovo boš našel svoj ogen. Ogen, ledena dežela. To je moja priložnost, to mi je namenjeno. Wow, a ni to najlepše bitje, ki si jih kadarkoli videl? Ti si zmajček. O, res? Najbrž sem res. Kaj sploh počneta zmajček in zelen dolčan v ledeni deželi? Sem je prišel, da bi našel svoj ogen. Zagotovo ti lahko Arktos pomaga. Zmaje? Zmaje, kako lepo. Dovoli, da ti podarim ogen. Meni tu nekaj smrdi. Pridružite se našemu junaku. Pravi zmaj si, zato boš letel. In njegovim prijateljem. Da bi rešil svoj dom, mora najti svoje poslanstvo in odkriti junaka v sebi. Samo tvoj ogen lahko ustavi Arktosa. Ogen je tu. Drzna pustolovščina. Arktos, udaj se! Zmajček Tabaluga. Tabaluga, prihajam! Kmalu v kinu.